A veš, Katra, ko gledam tla okoli sebe, kako je vse zarašen. 60 let nazaj bo tla vse golo, tla se je vse sekva. Tudi jaz se ga spomnim, Neža. Okoli 10 let sem mogla takrat imeti. 58 leta so tla gor sekle cel mesec, samo ob nedelah ne. Drugmu so pomagali, soliter, pa fende, pa kajžer. Tudi kozlov je bil zraven, pa remčev, tavčarjev, pekovc, samo mačan. Ampak tudi na vlan so tla gor sekle, veš, samo bolke v kolboštka. Ja, Katra, tam zad za boštkan so bili pa brežan. Gor v vrh zapvate, gor so pa celarjo zbrek sekle. Čez gor do vrha so sekle, res je. To so bili ta prav fantin pa možakarje. Ja, zdaj pa v teh žembenga več ni. Ta zaden tla gor, ki je sekel, je bil sveščov ata, 59 leta. A ne, ne moreš misliti, Neža, kako leta hiter hredo. A veš, koga, še malo nazaj so bile tudi medvešem vode. Ja, se spomnim. Sam ne morem pa verjeti, kako sva tako midve stari ratale. Ampak, a veš, koga, Neža, dokar cajt midve tla gor še svojem nogam prideva, pa tam la gor zad za zapvato. En stok sna nagrabva za gamse, se nama nikaj zabat. Del moraš pred boj videti, posed pa nikaj zabat. Tudi če sto let star. Maš prav, Neža. Veš, koga? Lej, tam lak je čez, kukar je kajzerjev, ko piše. Kukar bo danes jih viden, kako se tam dol mačan seklo. Ja. Katra, tudi jaz se še danes spomnim, kako so seklo. Pa kako so kose brusil. No, daj stopljamo v belke naprej, da va vidle, no, kako je bo. No, kje stopva? Pajva, lej. Dobar so posekle, dobar. Dobar, Katra. Lej, od klase pa že vid, kje so nas sekle. A vidiš, čistem dol od studenca pa vse klagor skozi do vrh boštka. 4 hektare bo to, za 800 hovs naj bo. 8, ja? To je bil garane. Ampak te povem, Katra, naš ata ankol ni jamro, ki tle gor sekel, pa tudi druham beden ne. Ja, jamra pa včasih niso poznali. So bili tako žilov, da bolj ne bi mogla biti. Kašne stogove so to deval. Tudi do 3 metre visok so bile. Ja, so bili. Drugač pa, če povem, tam lanot so pa potrkano vseklo. Zmeraj so jim tak velik stok naredili, ankrat sem pa vama jih nazraven sem malo grabiva, na mankol pozabiva. Ja, glih takle stoh imamo spomina. Velik snaj bo vnemo, velik. Katra, ampak po jesen,
Pa je bil še le garanek, so mogli ves ta snod dol v dolino spraviti. Tudi v sneg so ga dol olekla. Ja, vem. So ga v trte zvezali, pa dve butare skup zvezali, pa dol v dolino olekla. Mačan do konc pota, na vlan, pa direkt dol čez ta velik vas noter so bili v Bistrc. Men grede. Ja, nagli hotla noc so jo ocvrla, pa so še enkrat nazaj prišla. Ja. Fantin gor v zapvato, pa spet enovako naredila pa šla. To so bili flajsik. Ja, maj pravo ta staro rehar, da je on tudi čez garu not vleku vako, da je bo tako strmo, kakor streha na crkven moturna, da je bil 1, 2, 3 dol v Bukovjo. No, vidiš, kako so bili tale fantin korajžna. Ja, glih temle dol je bo. A vidiš, poglej, še zdaj si vid, kje so dol vlekla. A vidiš? O, Katra, tukolaj bo, a ne? Sama veš koga. Zdaj imam pa jaz majengo, kelake v boštek stopet, so predvorsk, planinca, tista lobajta, tako fanušti mal. A veš, me lihan prav že je začel tla pogrla. O, Neža, a veš koga, tudi jaz sem eva to majengo. Dej, kar stopvajo. A veš koga, delcaj tak bova kla, delcaj ta nama v fletno. O, Katra, tla hori bo še zmeraj fletno. O, ne, stopva, stopva.